Za dvig smejalne kulture, ki se vse bolj širi pod okriljem joge smeha tudi v Sloveniji, v naši oddaji redno skrbimo z rubriko Smeh za zdravje, smeh kar tako. Tako smeh deluje čisto na vsakega. Dejansko gibanje joge smeha poteka od leta 1995 in takrat je bilo zelo malo narejenih strokovnih raziskav na tem področju. Je pa kar nekaj znanstvenih raziskav o vplivu humorja na počutje oziroma zdravje ljudi. Tukaj gre za bistveno razliko, kajti za humor potrebujemo kognitivno mišljenje, medtem ko za vadbo joge smeha tega preprosto ne potrebujemo, saj metoda zaobide vse te naše miselne procese. Zraven tega je tukaj še ena bistvena razlika, ker gre pri jogi smeha za intenzivno vadbo in zaradi te intenzivne vadbe pride do kupa sprememb v našem telesu. Recimo, pade lahko krvni sladkor, zato je ta vadba pomembna in priporočljiva tudi za diabetike. Tisti, ki imajo visok krvni pritisk, se jim pritisk po vadbi zniža oziroma normalizira, tisti, ki prenizek in pade, potem jim se jim dvigne na normalo. Dokazano je tudi, da zaradi vseh teh hormonov, ki se začnejo sproščati, deluje kot preventivno sredstvo proti depresiji. V današnjem času veliko ljudi trpi za depresijo in jemlje razno razna sredstva za omilitev tega počutja in stanja. Seveda pa je pa tudi dokazano, da smeh kot takšen vpliva na različne vrste celic in ene takšnih celic so celice, ki skrbijo za naš imunski odziv, torej krepijo imunost. To je le nekaj podatkov oziroma raziskav, ki so bile narejene, vendar direktno na jogi smeha smo sedaj začeli delati tudi v Sloveniji in sicer z skupino strokovnjakov. Prva takšna raziskava poteka v domu upokojencev Danice Vogrinec na varovancih, ki imajo jogo smeha enkrat mesečno. Pripravljamo tudi raziskavo v klubu, brezplačnem klubu joge smeha v Mariboru, ki oziroma na populaciji, ki redno prihaja v klub joge smeha. Med ljudmi, ki redno sodelujejo pri vadbi joge smeha, je tudi vedno več strokovnjakov iz zdravstvene stroke, od zdravnikov do specialistov iz različnih področij, ki so na sebi ali na svojih bližjih ugotovili te blagodejne učinke na samo telo in počutje. Raziskavo smo začeli delati v domu upokojencev Danice Vogrinec in sicer izvajamo meritve na samih varovancih, ki redno obiskujejo vadbo joge smeha. Merimo pa krvni pritisk, puls in pa periferno oksigenacijo, kar pomeni, kako je naša kri preskrbljena s kisikom na naši periferiji oziroma v teh naših najbolj oddaljenih delih telesa. In prve meritve, ki jih sedaj izvajamo, so pokazale presenetljive razlike in sicer pred vadbo in po vadbi in sicer predvsem na vrednostih krvnega pritiska, ki se je po vadbi zelo znižal in pa tudi to na vrednostih periferne oksigenacije, ki je po vadbi izjemno visoka v primerjavi z rezultati pred vadbo.
Tjaša, ti si delovna terapeutka tukaj v domu upokojencev Danice Vogrinec in bili ste prvi dom v Sloveniji, ki ste se odločili začeti z redno vadbo joge smeha. Ali nam lahko poveš, kaj dejansko se tukaj meri in zakaj ste se odločili za takšno raziskavo? Ja, odločili smo se najprej za obliko terapije joga smeha v domu Danice Vogrinec, zaradi tega, da ugotovimo še, kakšne so druge oblike možnosti za naše stanovalce, kako preživeti čas, kako jim popestriti dneve, kako jim izboljšati njihovo kvaliteto bivanja. Sedaj pa, ko smo ugotovili, da to zelo pozitivno vpliva na njih, smo se pa odločili še, da naredimo raziskavo, da lahko te primerjave naredimo na fizioloških meritvah in sicer predihanost v telesu, kakšna je pred jogo smeha in kakšna je po jogi, prav tako tudi krvni pritisk in pa puls. Ko smo prvič merili, smo bili kar navdušeni. Moram reči, da tako jaz, kot tudi kolegice in pa seveda tudi stanovalci, ko smo jim povedali, da so ti parametri zelo pozitivni in sicer saturacija ali predihanost v krvi se je dvignila po aktivnosti, krvni pritisk, kateri je pa problem pri starejših, je pa padel. Tako da smo bili zelo navdušeni in smo se odločili, da bomo z raziskavo še nadaljevali. Danes imamo tukaj druge meritve in sicer videli smo tukaj pri meritvah pred vadbo, da imajo pa nekateri udeleženci tudi malo nižji krvni pritisk. Kaj se je zgodilo z tistimi po sami vadbi? No, moram pa reči, da tisti, ki so imeli nizkega, se pa krvni pritisk je nekoliko dvignil, vendar zelo malo se je dvignil pri tistih. Ostal je nekje na enaki ravni ali pa malenkost višji je bil po vadbi, kar je pa tudi zelo pozitivno. Ne? Nekje zgleda, da joga smeha uravnava predvsem krvni pritisk. Znanstvene študije dejansko po svetu kažejo, da humor in smeh in joga smeha uravnavajo ta krvni pritisk. Zato nas je zanimalo, kakšni so dejanski rezultati tukaj v Sloveniji na vaših varovancih. O samih rezultatih vas bomo, drage gledalke in dragi gledalci, obvestili po končani študiji, ki bo predvidoma v začetku naslednjega leta. In potem vzamemo godarec vode, spijemo. In na enkrat vedno je nas eksplodira na smeh. Zofka, vi ste kar redna obiskovalka naših vadb joge smeha tukaj v domu in moram priznati, da je vaš smeh zelo, zelo kužen za vse. To je dobro. Kako to? Ja, zelo dobro, odlično. Kako to, da ste se odločili, da prihajate na to vadbo in kako se po tej vadbi počutite? Jaz po prirodi sedaj da smejem. Ko pa je sem bila povabljena, da sem prvo še radovednost, kako bo to zgledalo, ne? No, in zdaj pa vidim, da mi se vrlo, zelo dobro počutim po tej jogi smeha. Zelo vredo. In večkrat bi morali to, ne samo enkrat mesečno. Kolikokrat bi vi priporočala? Dvakrat bi lahko bilo. To je minimum? Ja, tako. Kje ste pa opazili znake, da se bolje počutite po jogi smeha? Razpoložena sem bolj. In, kako bi rekla, razdragana, pozitivno razdragana. Ja. Jaz mislim, gospa Zofka, da ste vi prava kandidatka za naše tekmovanje v smehu, ki upam, da bo kmalu tudi v Sloveniji.
ker vaš smeh je res nekaj posebnega in z njim lahko okužite, sem prepričana, kar celo Slovenijo, če že ne več. Upamo, saj, jaz ne vem, taka sem stvorena in tak sem rojena. In taki ostanite. Tako bom tudi ostala, ja. Hvala lepa. Ja, prosim. Vladimir, vi tudi redno prihajate na naša srečanja. Ja. Čeprav danes ste mi povedali, preden ste prišli, da ste nekoliko žalostni. Ja. Kako se sedaj po vadbi počutite? Zdaj sem pa vesel. Zdaj pa je prošlo minilo tisto bolezen. Jaz sem ga zdumil z enim gospodom. Sem malo neki spor imela. Zdaj sem pa sem šel, sem rekel, da se bom da malo nasmejal, da bom mi to minil. Se zdaj dosti boljše počutite? Je ta napetost vam nekako padla, ne? Ja. Ali mislite, da boste z gospodom potem lažje rešili spor tudi? Tudi. Zdaj sem se pogotala. Zdaj pa bom leži spal, pa bom vesel, bom pa. Pa še bom prišel, če še bom... Oliver, ti si tukaj zaposlen v domu Danice Vogrinec in sicer si tudi redni udeleženec teh naših mesečnih vadb. In kaj je tisto, kar te je pritegnilo? No, sploh veselje, ko vidim ljudi, kako so nasmejani, pa da se res bolje počutijo. Ti prisotnost na vadbi joge smeha olajša življenje potem in delo z varovanci, ki sodelujejo tukaj? Ko sem bil prvič tu, sem se počutil malo bolj hecno, ampak bolj, ko sem pogosteje prihajal, sem se tudi sam počutil bolje, pa ugotovil, da vsem to ustreza, pa joga smeha. Se tudi tebi zdi, da se dejansko obrazi ljudi po vadbi spremenijo, da se zmehčajo, postanejo dobesedno lepi, drugačni, kot da izžarevajo neko notranjo lepoto? Vsekakor, pa tudi zapomnijo si to in o tem govorijo še pol tedne in tedne, ne, in ko me čakajo, da bo spet ta dan. Super, pa naredite tudi kakšno vajo med svojim rednim delovnim časom? Ja, z temi, kaj tu prihajajo, recimo z gospod Neško, pa to včasih vjutru na tak način prevodim in se smeji. In kakšno vajo pa potem naredite? Ja, da pojes uspavalno tabletko, smejalno tabletko. Aha, in ji koristi. Ja. Oliver je prej predlagal pravi smeh za pravi.
Oliver, ti delaš tudi z dementnimi varovanci in na kakšen način se ta učinek kaže na njih? Vsekakor so bolj nasmejani pa dobre volje. Ali opaziš, recimo, da ti akutni znaki, recimo demence, ki se lahko pojavijo, so bolj blagi, se izražajo nekje v blažji obliki, oziroma na kak način vidiš iste pozitivne učinke? Se zdaj malo tako težko reči zaradi njihove terapije, pa to ne. To je čisto odvisno od dneva, ampak v bistvu gre za tisto trenutno stanje. A pa tisti dan je sprememba, ne? So boljše. Zdaj za dolgoročno pa to težko reči, glede demence. Misliš, če bi delali vaje vsak dan, bi imelo to smisel? Ali misliš, da bi se počutili veliko bolje, tudi na dolgi rok? Ja, bi se počutili boljše. Našo rubriko pa se bomo v mesecu decembru odpravili na predbožični Dunaj. Predpraznični Dunaj je še posebno doživetje zaradi lučk, sejmov, vsega tega, kaj je v zraku, in če imamo srečo, da je takrat še sneg, nam pričara še dodatno pravlično vzdušje. Vendar tokratni obisk ne bo kar tako, samo z temi znamenitostmi, ampak imeli bomo tudi jogo smeha, in sicer pred Štefanovo cerkvijo. Joga smeha ima poslanstvo tudi širiti mir, skupnost, povezovanje in pa zdravje. In skupaj z našimi kolegi iz sosednje Avstrije bomo na tem potovanju priredili skupno jogo smeha z vsemi turisti, ki se bodo takrat znašli na trgu pred cerkvijo svetega Štefana. Dragi gledalke in dragi gledalci, ne glede na to, ali poznate jogo smeha ali ne, ste prisrčno vabljeni v našo sredino, na ta predbožični obisk Dunaja, in prepričana sem, da čisto vsak človek, ne glede na to, se nikoli ne pozabi smejati. Le spomniti se moramo. Vabljeni.